Marine Check. Dobar večer. Ogledali smo si zelo luškan film o optimizmu in tudi sam sem po naravi optimist. Res pa je, da si pred leti, ko sem študiral računalništvo, niti v sanjah nisem mislil, da bom danes spal na postelji, ki sem jo sam naredil. Še manj sem si mislil, da bom te postelje izvažal in niti najmanj si nisem mislil, da bom za to prejel nagrado. Res pa je, da ta nagrada ni nagrada samo za moje delo, temveč za delo vseh mojih sodelavcev. Pri tem bi še posebej izpostavil brata Tineta, ter pa tudi družino, ki razume, da oči pride pogosto pozno domov. Nekateri poslovni partnerji mi pravijo, da imam sanjsko službo. To mislijo zato, ker sem vsak dan obkrožen z mladimi dekleti in posteljami. Vendar pa sam mislim, da imam samsko službo zato, ker ljudem polepšamo dan. Saj vsi vemo, da tretjino življenja prespimo, drugi dve tretjini pa sta krepko odvisni od tega, kako spimo. Seveda, tudi sam dobro spim, pa ne samo zato, ker spim na dobri postelji, temveč tudi zato, ker vem, da dobro delamo. Dobro delamo pa ne samo za svoje kupce, temveč tudi za to državo. Vemo, da je danes moderno izdelke proizvajati v deželah za cenejšo delovno silo. Mi smo se odločili za težjo pot. Ležišča proizvajamo v Sloveniji, kar je sicer finančno nekoliko manj dobičkonosno. Je pa zelo dober občutek, ko vemo, da vsak dan nekaj naredimo za to državo in se ne sprašujemo vsak dan, kaj bo ta država naredila za nas. Zahvaljujem se za to nagrado vsem, še posebej pa komisiji in vsem skupaj želim miren spanec.